pozdravljeni vsi skupaj. Mislim, da je čas, da nadaljujemo potovanje po marketingu skozi čas, zato se udobno namestite, saj je na vrsti naša prva okrogla miza. Pri tej okrogli mizi se bomo spraševali, kako so influenceri spremenili svet oziroma marketing v našem primeru in kdo drugi, ki nam bi to znal boljše povedati, kot pa Ciril Komotar. Minuta, avtomobilski novinar, fotograf in režiser. V naši debati se mu bo pridružil tudi Jani Jugovic. Poklicni kuhar, soustanovitelj kuharskega podjetja Tejani in idejni ter kreativni vodja vloga Cool Fotter. Da pa bo naš trio adio, če se lahko tako izrazim, popoln, pa imamo tukaj še Boštjana Velta. Boštjan je ustvarjalec vloga We Will Grill You in pa področni vodja turistične agencije ETI. No, zdaj, ko poznamo naše sogovornike, pa kar predlagam, da gremo k vprašanjem, ki najbrž predvidevam, da zanimajo kar vse v tej predavalnici. Torej, mogoče kar za vse tri na začetku. Kako je bilo vse skupaj začeti? Kako se je vse skupaj začelo? Kam segajo vaši začetki kot vlogeri? Najprej, ko jaz sem se s to idejo, da bi začel vlogati, ful dolg časa poigraval. Pravzaprav, a veš, jaz sem avtomobilski novinar že 14, skoraj 15 let. In potem te ljudje, ki te spremljajo, oziroma ne, ki te spremljajo, tvoji prijatelji, bližnji, familija, te ves čas sprašujejo, Ciril, kje si bil danes, kateri avto si pelil, a spet si bil v tujini, kaj si pa tam počel, kakšen je bil pa hotel, a je bilo toplo, da si videl Eiffel Store, 15-krat sem bil v Parizu, enkrat sem ga videl, enajkrat z Barcelono, pa z Sagrado Familijo in tako naprej. In potem je bilo vse več tistih vprašanj, telefon mi je to opazil samo, in potem je bilo vse več tistih vprašanj, kaj pa če bi ti to delil, mogoče bi koga znala zanimati. In pol sem en dan, sem se pelil v Ljubljano in sem kar naenkrat pogledal svoj telefon, pa sem rekel, pa sve ti si vse, kar jaz rabim, v osnovi. A veš, jaz se zavedam, da fotoaparat ima boljša kakovost slike, da ne govorimo o zvoku, ampak je pa dovolj, da če je vsebina dobra, da to tudi pol popije. In pol sem rekel, okej, pa bom probal nekaj narediti. Tudi približno se nisem mislil, da bi iz tega uspela nastati velika zgodba. Pol pa ne vem, se mi zdi, da sem pol stopil na en tsunami, na en ogromen val in da surfam še danes, da mogoče niti ne znam dobro, da ostopak si tudi ne želim. Ampak pač en dan sem si rekel, okej, pač bom poskusil. Je pa res, da za tem bom poskusil stoji ogromen enega entuzijazma. Jaz sem se prej 15 let profesionalno pa še zdaj ukvarjal s fotografijo, z režijo, z novinarstvom in sem nekako vso to znanje, ki sem ga uspel akumulirati v zadnjih 15 letih znotraj novinarskega poklica, ko sem delal z avtomobili pa še s čem drugim, sem pol to uspel nekako pretvoriti, pa da sem zraven dodal še mojo osebnost, pa pač malo tega humorja, ki ga je drugač čez resne novinarske teste, res malo bolj težko implementiraš. Vse imaš tekste, ki so malo bolj dolgočasni, pa eni malo bolj žoftni, ampak nikoli pa ne moš sebe kot oseba toliko noter, da tako kar uspem to vlogo. Tako da tako se je začel in tako upam, da se bo še nadaljeval. Pa ti, stari? V bistvu jaz sem pa začel iz enega čistega dolgočasa. V bistvu tako lanske poletje, oziroma začetek poletja, enkrat maja. V bistvu polet na eno podjetje, ki ga imamo stejo, spravo, ki se hvala z kuharstvom, imamo bolj malo posla, imamo mehno več časa zase in je bilo malo dolg, če sem rekel, pač če lahko vam bom pa tudi jaz, ne. V bistvu pač bom pač probal, ne. In jaz se spomnim tist prvi vlog, ki sem ga naredil, bilo res, zdaj, če ga gledamo zdaj, je res ena taka velika žalost, ne. In v bistvu pač, če povijem nazaj, zakaj je bila taka velika žala, zato tega, ker pač se je hotel biti komotar, ne. In dokler jaz nisem razvil neki enega svojega stila, neki svoje montaže, oziroma pač svojega stila snemanja, je bila to res sama ena sama žalost. In tukaj v bistvu polagam vsem na srce, pač bote taki kakršni sten, tisti, ki bo začel vlogati, ne probati biti nekdo drug, ker ne možeš biti nekdo drug. Tako da, tako sem jaz začel, ne. Nadaljujemo v vrsti. Torej, jaz nisem htel začeti tako kot komotar, ker nijem izpita za avto. Imel sem pa žar doma, pa pregledali leti sem imel neko idejo o tem, da bi probal posneti eno kuharsko oddajo v času svetovnega prvenstva oziroma pred svetovnim prvenstvom v Braziliji.
in mi naredimo ekipo, mi to poznamemo in seveda jaz vsem prej razlagam, da bo to pa totalni šuc, da bo to vse, kar še v Sloveniji ni bilo, se pravi, da to ne bo ono. Pozdravljeni, danes bomo pripravili piščančja prsa, zato potrebujemo timijan, sol. Oni dolg čas, kuhna je za jebanci, to je fajn, to je za prijatelje, za družino, uživamo hrana, gremo naši gas, družimo se, fajn se menimo. Mi to naredimo, mi to posnamemo, stisnemo play, to je pa trenutek resnice, ne? Timijan, sol, piščančja prsa. Nobenega šusa, nobene dinamike, oddaja je nastala v bistvu to, kar sem htel, da ne bi bila. Erase, delete, confirm. Dalje, čez 3 leta, čisto spontano, lani junija, doma na vrtu, žar, rebra, ki sem jih spekel, tako lahko vidite, 300-400 rekel za prijatelje, 2 telefona, in pa seveda prvič odprt premier pro za montiranje video. V Photoshopu korelo znam delati, ker sem pač v službi postavljal kataloge, pa ne da bi bil grafik, ampak sem vedno zraven se dajal, ko bo 80 ur in sem vedno grafika gnjavil, kaj ti zdaj to delaš, kaj je to image design, zakaj je frame, aha, kaj je to vektor, kaj je slika, aha, kaj je to 300 dpi, 270 dpi, zakaj se sploh gre. Vlani tam, ko sem bil, sem pač začel črpati te informacije, neke osnovne, neka prva znanja o grafiki, o sliki, o vektorih in se skozi to zdaj prišel do tega, no, ko sem se mogel soočiti z montažno videa, da sem ga tudi prvič po relativno kratki nočni zmontiral. Če bi sam lahko še nekaj dodal, pač, ker si rekel, da si se lotil na tak način, da bo malo drugačne, ampak je težko, ker pač je težko stopiti iz enih okvirjev. In to je tudi meni najtežje narediti. Jaz sem tudi prej 15 let nastopil v videih, kjer sem govoril uniformirano, zadržano. Mogoče je tista stvar, ki je najbolj preprosta, ko nisi pred kamero, to se pravi, ko si izprijatelj, ali pa ko nekomu tako sproščeno govoriš, to je ful težko spraviti naprej. To je ful težko razlagati leči. Pač, če gledaš oči, je to bistveno lažje, kot če gledaš leče. In ta svoj karakter naprej spraviti, to je tist, kar je v bistvu najtežji narediti. Obenem je pa tudi najbolj privlačno. Ker se mi zdi, da imamo vsi, ki spremljamo medije, tako ali pa drugače, imamo malo poln kufr tistega klasičnega dostavljanja informacij. Ne? Pa ne samo to, tudi reklam, ki so dostavljene na klasičen način. Ne? Se mi zdi, da ne moramo več prebaviti, koliko se mi počasi s takšnim veseljem. Moja te malo še vedno z veseljem reklama gleda, ne? Da se bo to malo nekaj. Tako da, in potem, ko uspeš sebe spraviti ven, ne, ne pa komotori, ali pa ne nek običajni čim, potem pa ljudje reče, stari, to je veliki noga. In potem te zahakla in potem ti to fajn gleda, ker smo pa vsi povrst malo vojeri. In to je spravo, ne, če se lotiš nečesa, česar koli, ne, pač ne biti drugi, bod ti in to je pol, ki enkrat uspeš prodreti, oziroma podreti te okvirje, je bistveno lažje tudi nadaljevati. No, ko ste že omenili reklame na televizijah, vsi vemo, da se podjetja vedno bolj pogosto odločajo za influencer marketing. Zakaj bi mogoče temu rekli, da je tako? Zakaj ne uporabljajo več toliko klasičnih marketinških vrst? Zakaj je uporabljajo influencerje? Zato, ker jaz mislim, da pač v pravilu influencerstvo je v bistvu iskreno, ne? Je pač iskreno je spoved o samem produktu. Je v bistvu pri zgodbi v zadnji, ni tisto, ne vem, če gledamo neko reklamo z glave za persil, ker čudežno vse opere, pa vse super fajn, pač vsak produkt ima nek svoj minus. In influencer je tist, ki predstavlja realno sliko o tem produktu, vsaj tako je mišljeno. Je pa problem pač, da koliko časa bo to trajalo, da bo tako, pa koliko hitro bojo v bistvu pač influenceri začeli ratati reklami. To je pač ta problem. Še kakšna replika z vajne strani? Ja, zdaj v mojem primeru, mislim, da tu najbolj pomembno, zdaj, če govorimo, jaz sem aktiv na Facebooku in YouTubeu. Ne? Če govorimo o Facebooku, kaj je ta bistvena razlika, če gledamo največje slovenske brende ali pa največja slovenska podjetja, oni socialno, po mojem mnenju to je, ne? Oni socialna omrežja ne uporabljajo to, kar nam ime pove kot socialna, ampak kako tiskano glas v delo. A4 format. Se pravi, to je zategljeno, to so neke vsebine, neke slike, ki jih pač normalne publike ali pa poprečnega uporabnika ponovadi ne pritegnejo. Ne? In zdaj, kaj se je v mojem primeru zgodilo, ta pa v Cirilovem, pa v Janjevem, ne? Kaj imamo mi? Ne? Mi imamo ta engagement, se pravi interakcijo, ljudje kliknejo, like, share, komentirajo, identificirajo, najdejo vse te zgodbe. Za razliko tega enega klasičnega, kar vidimo zdaj na Facebooku, če pogledamo večino slovenskih ali pa svetovnih velikih brendov, v bistvu je zelo malo nekih zabavnih, dobrih vsebin, ampak je vse zelo, kar je precej zategljeno.
Meni se zdi, da če se podaš na to pot, kot smo se mi, da v mojem primeru konkretno, jaz zavrnem gladko 85 pa 90% ponud, ki jih dobim. Jaz bi lahko lik več zaslužil, ampak potem bi bil kar naenkrat samo še reklamen panel. Nikoli ne smeš pozabiti, če ustvariš vsebino, kakšenkoli, da je vsebina kralj. Zaradi vsebine vi gledate. Vi ne gledate zaradi kakšnega product placementa sem pa tja. In zato se jaz raješ povežem izključno s podjetji, s katerimi gledam po isto smer. Ali gre da usporedno z mojim življenjskim stilom, ali sem jaz ta produkt mogoče že uporabljal, ali me pa tako ali pa drugače zanima, predvsem pa moram verjeti to, kar prodajam. Ker ti nočeš postati samo še nekdo, ki reklamira nekaj. Tega je zelo veliko. Pa imaš pa reklamo na reklamo na reklamo, kam se pa vsebina zgodila. In to je ti izključno. Zato jaz raješ zavrnem, zberem, aha, tole bom naredil. Še potem naročniku dovolim samo do neke meje. A veš, pa pri meni je tako, avtomobilski testi so strogo neodvisni. A pa če me neka znamka pova potovine, pa bo šel pelat ta avto. Bom šel, ampak to ni nikoli plačeno. Lahko pa avtomobilska znamka reče, poslušaj, mi imamo pa Ford, Makugo, športne na prostorce. SUV. Pa pravi, mi bi radi porinili naprej štirikolesni pogon. Ker pač bi radi ga spromovirali. In jaz v tistem trenutku rečem, stop, super, vem, kaj hočete narediti. In tukaj naprej si ne dovolim več, da mi terajo pa skače po glavi, kaj pa če bi avto takole prepelil, pa ven s tobo pa to povedal. Ker v tistem trenutku, ki mi oni začnejo terati, kaj moram povedati, sem jaz potem tudi vas naokoli prenesel, pa sebe tudi. Jaz moram na svoj način najdeti zabavno vsebino, s katero bom jaz zadovoljen, naročnik, pa tudi vi, ki gledate, kdor ko gleda, da dobi neko koristno informacijo od tega. In to je tista informacija, ki potem ti z veselem odneseš vse, pa mogoče kdaj pa izkoristiš, ko nekaj gledati video. Ne? In če na ta način delaš, je potem to veliko boljš za vse. No, zdaj, v mojem primeru, če še dve stavke, jaz sem prav kar je padlo vode o sodelovanje z eno največjih trgovskih verig iz tega razloga. Nobena skrivnost, torej gre za eno trgovsko verigo, ki ima 100 prodajalni, razlaga nobena skrivnost, odkrita raba alkohola. Ne? Ampak to zdaj, jaz zaradi tega, ker sem tak, ko sem delujem, tako kot delujem. Se pravi, da če grilam, spijemo pivo zraven, pa škrice, ne? Jaz zdaj nemam tam nekih muslijo, zelo butno, ne? Pa se smutijo. Ja, mislim, realno, ne? In ne bom šel iz svoje kože, ker v bistvu to deluje, tako deluje, ker ljudi se dejansko v soboto popoldne ne delajo skleci zraven grila, ne? Pa so redke. Ampak dejansko nekaj spijo, se družijo itd., ne? Pa ni se to zdaj, da bi terali, gremo alkoholizem promovirati, ne? Ker tako smo Slovenci ne rajimo, kaj dosti promovirati, ne pijemo, to žuna, ne? Mislim, da je bilo predvezen. In dejansko je padlo sodelovanje v vodo, ne? Ampak zaradi tega, tako ti si videl rekel, jaz se zaradi tega ne morem spremeniti lika ali pa celega koncepta, zato da bom še, tako kot so ostali 4-5 influencerov, s katerimi delajo, lepo smejal pa dobro zgledal tam. Ne? Torej, ko pa se odločite sodelovati z nekim podjetjem, kaj vas motivira, da to naredite? Recimo, vemo, da gospod Jani, vi sodelujete s podjetjem T2, Cyril, vi s Huawei-em, vi z radbodskimi kaninami. Kaj vas je motiviralo, da pa ste se odločili, da sodelovati s temi podjetji? Jaz se te dvaj ne sodelujem več. sem sodeloval. Če pogledamo T2, mi je bila v bistvu sama kampanja všeč. Mi je bila všeč kampanja, pa v bistvu tudi sam sem uporabljal te dvaje, tako da jaz tukaj nisem imel nobenega problema, tudi od mene ni bilo zahtevano, da govorim neke neumnosti, kako je vse super fajn, pač, ker še je šlo zgolj za nekaj pač oblast, ne, rečeno. Kar je pa pred drugih naročnikih je pa tako, da v bistvu vsaka kampanja, ki je hočem pač narediti. Pač naročnik vem pove cilj, kaj hoče s tem dosežiti, jaz pa napišem kampanjo, če je to le mogoče. Se pravi, ne morem jaz govoriti nekih besed, ki mi jih nekdo drug vlaga v usta. Jaz pač lahko probam produkt predstaviti v najboljši možni luči, če je ta produkt meni cool, če se jaz lahko s tem produktom poistovetim, ali pa če jaz ta produkt že uporabljam. In potem mi naredimo kampanjo, pošljemo predlog, potem pa od naročnika odvisno na to kampanjo sprejme ali pa ne sprejme. Pri meni konkretno povedo tako, da jaz sem skoraj prvo polno leto snemal s Samsungom. In jaz sem bil prej uporabnik Samsunga in sem si tudi z njimi želel sodelovati. Jaz sem rekel, nekaj se dogaja, bi mogoče hotel to zgodbo stopiti z mano. Jaz sem imel takrat samo en telefon, vemo, koliko so zmogljivi telefoni, ki res danes ga res potrebujem zaradi kakovosti, fotografije pa videa. Ta stvar stane. In jaz, ko sem snemal prvi leto ta vlog, mislim, sem bil non-stop posranjen, a veš, kaj je zdelal se s telefonom, posod ga postavljam, z avtom, če se vozim. Nije stvari, ki je s telefonom še ne bi naredil. In sem poslal Samsungu, bi vi hotel z mano delati, ker meni so vaši telefoni ful cool,
Huawei v tistem trenutku spal še nisem poznal. In potem sem pač po dveh, treh mesecih poskušanja navezave stika obupal, pa me je bolj poklicala ena iz Huawei, ne? Ena Urška, ki dela za eno agencijo, ki za njih, ki z njimi se odgovarja. Rekla, ej, mi pa približno štekamo, kaj ti hočeš narediti, ker mi je bilo takrat sem imel 5000 pa 7000 follower, ali je bilo 12000, približno ne 60. In oni so bili edini, ki so razumeli, ej, vemo, kaj delaš, noro, s svojim telefonom vsak dan ustvarjaš vsebino, ki gledajo tisoči. Tega ne dela nihče, mi hočemo biti delati zgodbe. In jaz sem takrat rekel, ej, super, breme tega, da vem, da če jaz razbijam, meni je bilo to, osnova, da če jaz vem, da razbijam telefon, da vem, da lahko prijem hvan, ali prosim, da bim še enega, kaj pa če jaz živim od telefona. In so rekli, ja, ni problema. In tudi pogodba, ki smo jo popisali za prvo leto sodelovanja, je bila tako, bom rekel, smešno nizka. Mogoče za eno pa pol slovensko plače, za slovensko plače, zato da sem jaz postal njihov ambasador. Ampak meni je tisto trenutku to toliko veliko pomenil, da mi je nekdo rekel, lahko ti damo aparat, pa je to proti vsem načelom dobrega poslovanja, pa ne samo to, še bolj pomembno mi je bilo to, da se razumeli, kaj jaz počnem, da smo se ujeli. In smo prvo leto sem jaz delil za njih praktično zaston, ampak smo se to še pokonektali in zdaj delam z veseljem še naprej. Pa ne samo to, spoznal sem ta brand, pa ne zato, da sem njihov ambasador, ne. Počeli smo dobre telefone. In sem z njimi zadovoljen, če ne bi že prišal do 100%, ker jaz od tega želim. To je meni najbolj pomembno. In zato, ker so oni verili vame, pač jaz sem pa tako dosti srčen človek in mi je to zelo veliko pomenil. Zato sem šel z njimi. In isto je šel tudi na Gross Basket, ker pač moja basket gear so perge majce in to. Jaz sem zaljubljen od majhnega v basket in to je to. In samo s tem dvema sem uradno povezan. Pa zdaj bom zato, ker pač mi je pomemben nekaj narediti tudi za varnost v prometu delu še zame za sem. Ostalo pa delam product placement, kot tako drugače letijo pod radarjem, ampak so narejeni na tak način, da pa če je res dobro vsebino. Da nisem nobenega okolj prinesel. Zdaj moja sodelovanja, očitno je Weber, se ožari, katerega fanatik sem bil pred prvim vlogom že 6-7 let. To se je isto iz neke ljubezni, rodilo. Druga zdjeva, to, kar si rekla, Radomske Gorice z dežele, kontaktirali so me, isto ko Ciril, ko zlomi telefon, jaz ko stek spečem, rabim drugega. Stvar gre z roko v roki, ne. Tako da, v bistvu je tu prišlo eno spontano, pa isto nimam nobenih, v bistvu nekih predpisek, ker jaz, tako kot kolega, ne, v bistvu ne pristanem na to, da bom šli nekaj pa izven mojega okvira, bom rekel na silo. Torej, na neke vsebine delati neke produkte vlaševati, zato da bi jih, pa ne na moj način, oziroma na način, na katerega ne gremo. Torej, svojo vsebino ste pravzaprav prišli tako daleč, da vas podjetja pokličejo, ker želijo sodelovati z vami. Imate mogoče kakšen recept, kako ste prišli do teh magičnih številk? Vemo, da vsi imate po tisoče ogledov na svojih videih. Je mogoče, kako nasloviti, oziroma kako nasloviti vlog, da bo gledan, kaj ljudje gledajo, oziroma če se ne marajo gledati. Ste se naučili to skozi vaše pot? Jaz mislim, da pač tiska bo dan začel veliko težje, koliko je bilo začeti nam. Zato, ker mi smo vsi začeli pač v času, ker je bil Facebook še v nekem porastu. Zdaj, trenutno se dogaja pač... določene stvari na Facebooku, ker je v bistvu zelo, zelo težko neko vsebino polivati naprej, pa ne bo gledala ali pa ne. Je pa tako, da pač, kaj je gledano? Mislim, če se navežemo čisto na tisto, kar je na začetku Ciril govoril, pač gledano je, da si to, kar si, ne? Da ne probaš biti neki druzga in če boš ti tak, kakar še si, boš ljudem zanimiv. Zato vsak človek, vsi, ki ste tukaj, ste zanimivi. Vsak človek je zanimiv. Sam pač, če si to, kar si, ne da probaš biti neki druzga, ne. Kakor takoj, kad probavaš začeti delati neki druzga, se pravi, da boš podobno nekomu drugom, da boš pač si določil že naprej, kaj približno boš govoril, je že stvar pozabljena. Mislim, že v bistvu pač toči neki druzga, se pravi, spri moraj pa hajati s tebe ven. Je pa ja, danes zelo, zelo, zelo težko začeti in tiska bo danes začel, bo zelo težko prišel do nekih zelo visokih številk, vsaj na socijali. Jaz vem, da 10 let nazaj, pa 8 let nazaj ne bi mogel, mislim, lahko bi delal vlog, ampak tudi približno ne bi bil po mojem mnenju tako uspešen ali pa mogoče tako zanimiv. Jaz vem, da je to včasih izgleda kot 5 minut za jebancije, ne. Pač cel dan pa malo hecam, pa tako, ko nekaj povem, pa je na avto pelem, pa je ful na glas, pa je kar vlog.
Jaz ne bi mogel tega vloga narediti tako dobro, če ne bi prej imel toliko enih... Mislim, če ne bi mozic letra novinarskega, če ne bi preživel stotine ur montaži, če ne bi vedel, kako v bistvu oblikovati vsebino, od naslova naprej, ker sem delal za siol.net. Pač ti veš, da na spletu, publika spletna je zelo nepotrpežljiva. Ne? Naslov in ti moš že v vodu povedati vse, kar v bistvu članku piše povzet, kako pa čas zgubiš, bratca. To je pač dejstvo. In enako je z vlogom pa zvidel vsebino. Ne? Če ti ne, pa flow je najbolj pomembno. Ko ti montiraš, če je dober flow, ti gledaš video 7 minut, pa ki je video konc, rečeš, oh, stari, minut pa pol sem jaz delal. Če je pa slab video, je pa po 30 sekundah tukaj, da bi razumeš suh žaganje že večer. Ne, pač ne gre skos in nekaj je narobe. Tako vsebina je še kar ok, ampak če ni flowa, pol je za manj. In vse to sem se naučil s trdim delom prej, da sem lahko vse znanje, ki ga imam, nekako združil v to, da lahko naredim vlog. In pač zaradi tega mislim, plus iskrenost. Ne? Če izkajaš iz sebe, tako kot mi, je to ključno. Ne? Se pa se vedno vrneš na točko nič, ne? Bod ti. In pa imaš veliko več možnosti, da bo ljudje kupili oziroma zagrbili to, kar ponuješ. In zato so te stvari toliko uspešne, po mojem mnenju. Ne? Če, pa tudi, vse ostalo, pa če blefiraš, pa lažeš, pa če izdaš samega sebe, je to tek na kratke proge. Jaz pa ne vem, jaz nisem za kratke proge, jaz bi rad še nekaj od tega imel pa v živo. Ne? In zato mislim, da so te vlogi postali uspešni. Ne? Pa tudi trud, ne, ko ga vlagamo mi v produkcijo, pa v to, da video vsebino nastane, to je pač gre. Vsi, a veš, ko gre drugi spad, veš ti delati. Ko se drugi še spijo, ti že delaš. Jaz sem danes do 3 zjutraj montiral vlog, zato ker imaš prej basket, pa frende, pa pivo, pa žar, pa familijo, pa otroka imaš, pa na iznete treba, pa moja rekla, da imam kosilka, mogu že 2 dni nazaj. A veš, vse prej pride, ne? In ti imaš pa cel dan, pa nekaj nabiraš vsebino, pa zbiraš. Ne? In trdo delo je tisto, ker je pa tudi ena izmed ključnih stvari. Ne? Tavžno stvari se mora poklopiti. Ne? Tudi, če nisi priden, je pol vse skup za manj, tudi če imaš dobro idejo. Ja, zdaj, glede na slova, sigurno bi ful dobro delalo, če bi vsakič tako dvi tvari čekal, da se not naga joške. Ne? Jaz sem pač na slovo, če se konkretno na slova držim, kar je bilo vprašanje, sve, izpostavim hrano, ki bo pripravljena, pa neki dodatek, sve, da, kot neki eye catcher, kot nekaj, da se bo na prvo žogo. Isto je pri izbiri prvega frejma, se pravi, tako rekoč naslovne slike, fotke, včasih je to fotografija hrane, včasih je moj friz, če mislim, da je to tak, tak da. Da te bo past vzljubil. Ja, recimo, ja. Da se sami izrazili. Ampak tako je Ciril rekel, ne, samo ostani to, kar si, ne, mislim, delaj ta, to na svoj način, na način, ki deluje, ne, kar v tistem trenutku, ko bomo tu, ko greš tu stran, tudi publika gre stran. Ne. Je pa danes, tako te Jan je rekel, verjetno zelo, zelo težko nekomu 3, 4 minute pozornosti. Če danes, če zamete svoj telefon, ven, koliko je v newsfeedu, na Facebooku nekih vsebin, da nekdo stisne play, da to dejansko pogleda. Ne. Jaz se včasih kar čudim, no, da to rak, glede na to, kaj dobim servirano. Ali je to Cristiano Ronaldo pa ne bo bolj, ali je to od Heidi Klum Minica, ali karkoli. Ne. In zdaj, da si ti v tem miksu noter dejansko najdeš publiko, je po svoje kar nekaj ponosno. Saj je še eno stvar. A veš, kaj je tudi ful pomembno, če se lotiš to, da te ljudje ne pozabijo. Ne. Če daš enkrat na 14 dni nekaj gor, je to veliko več možnosti, da pač greš, pa parim, ti ne zanimaš več toliko ljudi. Jaz preden sem naredil prvo pauzo, sem naredil 192 vlogov zapored. 192 dni zapored sem snemal in vsako noč montiral. In potem sem ob 5 dni pauze, ali 3, in sem potem spet montiral 150 dni zapored. Zdaj pač to je čist noro, to je prehudo. Ampak jaz sem tukaj entuzijastičen bil, da pač jaz sem kar šel, meni je to fajn. Ne? Ampak hočem reči, kontinuiteta je tista stvar, ki je tudi zelo pomembna. Se pravi, če se ti nekaj odločiš, vse to je posod v življenju tako, če se ti odločiš, da boš nekaj naredil, ne nekaj po 10, 14, nek 2, 3 mesecih, ne? Pač vedno pridejo težki trenutki. Ne? Mene šla enkrat tudi že kar na jok, no? Ker je bila ura pol šest zjutraj, pa sem 8 ur montiral že tist vlog, pa sem nekaj par strani, pa se spomniš na ta sporočila, ki ti ljudje pišejo, stari meni je toliko dobro, jaz sem imel poškodbo, sem si hrbet zlomil, jaz sem mislil, da se bom šel ubiti, pa sem tvoje vloge gledal, meni so kar so zapravo zaradi tega že šle, sem rekel, shit, hvala, da bom to naredil, ker pol čutiš tudi eno odgovornost, tak pozitivni feeling je to, ne? Če veš, da bo 30 tisoč ljudi pogledali to vsebino, pa da to nekomu nekaj dna, pa vsi imamo probleme v life, je to doma, šola, služba, zaletil sem se, whatever, ne? In če ti pa, če jaz, mene to me je najbolj žene, ne pravda od plesnika, pa kog narednem službu, pa konc tudi ne toliko avti.
Zdaj se je to spremenilo v to, da pač jaz vem, da nekomu dam 5 minut veselja na dan, ali pa da nekoga razveselim z video vsebino, je to meni pomeni ogromno. V bistvu mi to pomeni največ. No, ko ste že sami povedali, snemanje vlogov ni preprosto, ampak mislim, da se malo ljudi dejansko zaveda, koliko dela je vloženega v to. Vi bi najboljše vedeli, da to ne poteka tako, da posnameš in objaviš, ampak nas pa zanima, koliko dela dejansko vzame, da od samega začetka pa do objave videa, koliko časa vam vzame. V bistvu pač odvisno, koliko je kompleksen video. Ne? Jaz sem danes, na primer, ostal ok 3.20 zjutraj, sem zamontiral vlog in od takrat naprej sem pohant. Tako pač je, vsak dan skoraj. Koliko je pa časa, je pa skoraj, da meni samo snemanje, če potegam vse skupaj, samo snemanje potegam nekje okrog kakšno urco, da vse skupaj posnemaš, potem pa sam montaža tam nekje okrog 3-4 urce, da si izverziraš. Ne? Je pa odvisno, koliko kompliciraš pred montaži, pa kaj želiš narediti. Je pa tako, jaz sem lanski maja prvič življenja prejel takrat še s telefonom, sem začel snemati in prvič v Lifeu sem otvoril program za montirati. Ne? In vse, kar sem se naučil, z montažo sem se naučil sam. Zato nisem hotel, pa so bližji momenti, ker mi je bilo ful težko montirati, ker enostavno nisem imel več energije, ker nisem spal, ker sem bil zjeben do amena. Ne? Pa sem mi sigurili, pa ti pač nekomu za nami montirati, ne? Ampak ne moreš dati ti svojega materiala nekomu drugu montirati, ker pač ne bo razumel tega, ne bo mogel pač tvoje osebine predstaviti, kakor jo ti predstaviš. In ja, kakor je rekel pa Ciril, tukaj je zelo, zelo pomembna ostrajnost, da ne obupaš prehiter, zato ker na začetku se stvari zelo, zelo počasi. Ne moraš ustrajati. Pa kar je drugo najpomembnejše je to, da se ne pustiš, po domač povedan, pač jebati ljudem. Ker v Sloveniji je pač ta nacionalni šport, da imajo ljudje 1600 komentarjev, da so vsi najbolj pametni na tem svetu, in da se ne postiš jebati vsakom, ki ima na profilki na Facebooku pač rože in ne vem kaj, je ves pameten, šle jih umiraš. Ignoriraš vse te pač negativne komentarje, ker tako kako obrneš bojo. Jaz tudi ignoriram vse, ko imajo pohamo. Sem dejansko čevič, da sem vse pač... Dejansko sem zelo psa, ki sem ustvaril psihološki profil slovenskih hejterjev na socialnih omrežjih. Pač. Nobeden od teh ljudi nima na profilni sliki, pač ali to Instagram, ali to Facebook, nima svoje slike. Vsi imajo ali to roža, ali to koža, ali pa to morje. In po mojem je to vse ena mista oseba. V mojem primeru jaz produciram bistveno manj kot kolega. Je pa tu seveda zato malo povezano, bilo zdaj časovnost. Zdaj, ko delam v Evergreenu, v bistvu samo še profesionalno, v povezavi s trgovino, pripravo hrane, pa blogom, bo tudi ta frekvenca zdaj bistveno višja. Ne? Je pa tu seveda vedno treba naumiti neko zgodbo, v mojem primeru, ne? Ker jaz, tisti, ki ste kdaj kaj pogledali, slučajno vedeli, da pač ne naredim enega klasičnega recepta, ampak je to neka zgodba skozi nekaj, da potem neko hrano pripravim. Ne? In zdaj pač ti neki inputi, pa to tako v bistvu dnevno beležiš, pa memoriraš, aha, zdaj ko bom pa delal klobaso, bom pa naredil to pa to, danes ne vem, zdaj tu predpolno predavalnico, dobro nekaj na žlico, ok, bi lahko še dajem, karkoli, ne, bla, bla. Ampak to vedno memoriraš, tudi dosti kakve kadre naprej posnamem, ne. Nekje sem, pa ponucam, aha, gledaj, zdaj sem pa tu gori med vinogradi, le gori plac, kaj če bi, aha, pa bo mogoče kome novembra to zmontiramo zraven, ne. Ker pač celi čas nekaj tuhtaš, pa špila ti, ne, kot domače povedano, ne. Ker če si taki um, da se s tem baviš, imaš non-stop bistvo neki input. Sam po sebi iz situacij, ki jih doživljaš, kolegi, partneri, ki se pojavljajo, vsebine, ki jih vidiš, kaj je komu tako dobre, da naredil, pa da ne gledam, recimo, ne. Itd. Tako da, cel čas si not, to zdaj ni, koliko časa vzame, meni konkretno, včasih priprava hrane ful malo, posnamem samo pripravo, potem pa dosti krat tudi komentiram, če sem snemal doma še, kaj nas znamem. A kaj če bi bilo, to pa to še not pokno, ne. Pore sve včasih problem, ko je sonce drugje. Ko sonca več ni, jaz samo ostane pa ti, tako da. Si pa cel čas noterno. Sama montaža pa prvi video je bila ena konkretna nočna, res zajebana, no? Ker sem tudi prvi življenju video montiral. Zdaj pa je to hitreje, ker tudi snemaš drugače, ne? Ker se tudi kadre drugače pripravim, pa tudi brišem več. Pa, ker prvi vlog, ko sem posnel tiste rebra,
sem vse fajle poslal na telefonu, pa vse dol cukno. In sem najprej ne 4 ure samo grejal. Kaj, kaj pa poimenoval, pa si po nekih kadrih oziroma sekvencah v mape metal lupljenje rebe. 1, 2, 3, 7, 5, 7. Pol pa šit od dobrega, zabrisat pa loči. Ti začetki so bolj krvavi, ne? So bolj rare. Meni je tako, da malo sem imel mogoče že za leta pa prednosti, recimo pred njima, ker sem dosti videl vsebin že ustvaril za Siol. Tako da se potem naučiš, tudi čez dan, ki se mi zgodi, se naučiš, a veš, dosti kot ljudje prašajo, ej, pa ti skozi težiš tini, pa avi, da je robost nekaj snema, ne? Naučiš se prepoznati trenutke, naučiš se reagirati, pa naučiš se tudi ne reagirati, pa presoditi, kaj je dobra vsebina. In potem je veliko lažje. Predvsem pa, jaz sem zelo, zelo vizualen tip. Za matematiko sem rabil inštrukcije v osnovni šoli, take hude, res. Ampak sem pa za jezike, pa vizualen tip sem. In jaz v bistvu video zmontiram še pred prijem domov. V glavi. Jaz, ko snemam, že montiram zraven. In v bistvu že zjutraj, ko grem, vem, katere kadre bom posnel, pol pa vedno pridajo še improliga, ne, se ti kaj zgodi, kaj vidiš, avion, ne vem, pač tisoč stvari se zgodi, kaj ti pa potem še popestrijo. Ampak neka osnovna ideja možno ti izdelano. Kaj se v osnovi tudi ne snemam, zdaj recimo, cel dan sem pripravljen za to, da bom kaj posnel. Ampak v osnovi neto snemanje je na dan uro. Ali pa mogoče včasih 2 ure, če se ti veliko stvari zgodi, če se mi je bilo, ali pa, a veš, če greš v tujino, pa se skozi nekaj dogaja, ker ti znam, kot avtomobilska za polni urnik cel dan. Pa pol dobim iz enega dneva 2 vloga. Ampak bolj se pripravljen na vse skupaj, več moš razmišljati moš. A veš, tako, ki si rekel, nimaš off-switcha, ne? Ti, če si kreativc, ves čas razmišljaš o tem, zdaj, ker pač to si, ne, pa tudi lažje dela. Zato se nekomu, ki ni kreativc, skoraj težko tega lotiti, ne? Vez pa pač skozi splitkari delajo, pač, no, tole bom, in ki začer dan prijem in živem, aha, tele kadre imam, včasih je bilo 350, zdaj jih je pa 140, ne? A pa, ne vem, jaz imam ful kratki kadre, ne, pri meni prije tudi po 200 kadrov en blok, ampak hočem reči izdelana ideja. Montaža pa od 1 ure 15 do 5 ur, če imam 2 telefona, pa ne vem, se ti namazal avto zraven pele, ker pa če več materijala, ne? Ampak v poprečju je pa ne vem 2 ure pa pol, prije montaža, pa ne vem, vsak dan, oziroma vsak več kaj ur. Mogoče jaz bi se še vrnila na temu, ki jo je prej načel Jani, sicer so vražni komentarji. Vsi vemo, da glede na to, da ste vsi trije influencerji in se izpostavljate na socialnih omrežjih, predvidevamo, da se tudi s sovražnimi komentarji srečujete, ampak kako se soočate z njimi? Jaz sem imel pošten delež tega že na Siolu, ker pač na spletu se veš, da pač vsak, ki ima računalnik, lahko komentira in se skriva za niki. In jaz sem tam dobil zelo trdo kožo. Mene pač ne more prizadeti popolnoma nič. Lahko si ti idiot, pa mi vrečaš familijo, pa mamo, pa očeta, pa tako naprej. A veš, kolikrat sem jaz slišal, da imam jaz vse, kar imam, pa avtomobile vozim, stokaj mi Ati zrihto služba. Meni je Ati umrl po 16. na rokah. Kakšen Ati? Ljudje ne vejo. In mene to ne prizadane, ker ljudje ne vejo. Ljudje samo govorijo. Ključna stvar pri tem, pri trolih, pa troli v bistvu to delajo še zaradi humorja. Ampak vidiš v vseh komentarjih, ki so negativni, pa moram reči, da imam presenetljiv, jaz sem prvi presenečen, jaz ne vem, če sem dobil 30 negativnih komentarjev v letu pa pol, na 550 videov, res majhno število. Ampak v vsakom komentarju, ki je želil tako pa drugač, zaznaš 2 stvari. Ta glavna je zavist. No in jaz čutim ljudi in vidim, čutim to zavist, ker je pač težko. Težko je nekoga gledati, ki vozi avto za 500 000 evrov in pač v tem uživa. Pa jaz se ne preseravam, jaz uživam tudi v dači za 10 000 evrov, res presežem, ker sem avtomobilski entuzijast. Ampak nekomu je to težko pojesti. Zavist in pač, a veš, ne vem, pa so depresivni in morajo to nezadovoljstvo sami sabo, morajo nekam ven, da se pa sami boljš počutijo. In jaz nobeno ne zamenim. Dobrodošli tudi negativni komentarji. Pač, to je drugače, ko moj lahko preneseš na vse aspekte življenja. Ne smeš se, da to preveč dotakam. Razen, če ne gre za neposreden verbalen napad, ki se mošti mamem kot fizično brat. Mene to ne gane, ker me ljudje ne poznajo v resnici to, kot mislijo, da ne. In pač gre tukaj noter, tukaj ven. In enako je vem gre tudi s pozitivnimi, ne. Zato se pa sam toliko ženo, ne. Ker dobivam non-stop komentarje, pa ti si kralj, pa ti si car, pa ne vem, to super. Sem vesel, ampak meni, ne vem, kaj da sem imun na vse skupaj. Pač jaz sam bi rad vozil avto, pa delil dobre videe. In tako, ko me ne prezadane v uni, sem zelo tunih vesel, če kakšna dobra zgodba, 2-krat komentar preberem, pa delam naprej. Ker pač delajo tisto, ko meni izpopolnjuje.
In pač to je tudi ključno, da jaz veliko ljudi poznam, ki so ali avtomobilski novinarji ali pa tako drugače uspeli v življenju, pa jim gre pol to v glavo, ne? Pa pol misliš, da si več kot si, ne? Čeprav nikoli nisi več kot, a veš, pač vsi so ljudje, zato, ne vem, nikoli nisem jezen na to pa zadev. Jaz sem tak šlom, da pač jaz načeloma, jaz osebno pač take komentarje blka ne ignoriram, pač mene te stvari res, mi ne pride do živga, mi je čisto vsem, pač določene stvari, ki vidim, da nekdo, mislim, v bistvu zato, ko vidim nek tok negativen komentar, da se nekdo res potrudil ta komentar napisati, mi je zelo smešan. Res, mene zna negativen komentar ful na smer, če se nekdo res potrudil za ta komentar. Ne, da ti so neki na prvo žogo, ti si bilo, ne vem kaj pač. Nekdo potrudil svakam čast. Je pa drug problem pač teja, ker pač so ustvarjal pa vsega tega skupaj, pač njo pa te stvari bolj prezadanje, ne? In ona je tista, ki pač potem se mora pač pogovarjati, ki je treba zgovarjati, ampak ja, pa ne se bo dolg časa tako, da smo pelali zgodbo, da smo opisali vse negativne komentarje, smo enostavno, je bilo enostavno ignoranca, čista. So se ljudi v bistvu sami potem pač pokregali, malo so se gor dal. In je bilo neko obdobje, ki je bilo teh negativnih komentarjev ful vidno. Zadnji mesec, dva meseca je pa to ful bo upadlo in v bistvu je pač vedno manj tega. Mogoče strategija, ker pač enostavno smo te stvari pustili, ker se nismo pustili motati, pa mislim, da je to tako tudi najboljšno. Zato, ker pač kakor ti nekomu daš nekaj, vidiš, da ste te dosegel, potem se to samo še sproši. Te pa tako, ni te negane, mislim, po moje najbolj te negane to. Po moje, da smo mi vsi trije tako, mislim, sedaj za cirilo, vem, da smo povem vsi, ki malo živimo nekaj svojem svetu, ker nas te stvari sploh se ne dotaknejo, nam je pač v bistvu ta osebina, da jo ustvarjamo in nam je lahko to ustvarjati. Pač meni je vedno, vsak vlog, ki ga zmontiram, pa ne še ne nekako zgodi ostanem, pa mi ne vem, koliko muka, ampak ga zmontiram, ker ono, ki stisnem, pač, da ga prešeram, mi je tako neko zadovoljstvo, ker sem ustvaril spet neko osebino, ker sem pač zadovoljen z njo, ker za sebe pogledam in sem v bistvu prvo nekako na nek način ponosen sam na sebe, da sem v bistvu res dosegel to, kar sem dosegel v bistvu za vlog. Da pač sem se naučil še ena stvar, če želim delati. Lahko prosim ponovite vprašanje, nisem razumel. Torej, zdaj jaz... Strašni komentarji. Nimam praktično še slabe, nekaj ekstra slabe izkušnje, čisto tak. Folk, ki grila, je ponovadi zelo dišti. Sam je takih kratil, svim u kolega od druge vrste, ne da se smiri, to je veselo. Torej, grid sam po sebi, brez zajebancije, ne, je ima pozitivno konotacijo in kot tako tudi publika, ki me spremlja, načeloma zelo skulirana. Če pa se, pa se še ni neki shitstorm nikoli vsipal ali pa karkoli, ali pa če je kaj tam na meji, pa v bistvu čist na izi, meni je tudi čisto vseeno, ne, ker jaz bom to analogiko, če bi se Wayne Rooney sekiral, kaj si Liverpoolu o njem mislil, bi nekaj fuzbol špilal, ne. Tablet je že pa alkohol prek. Tako da, to je pač en del tega, kak smo mi se odločili delati, ne, da se javno izpostaviš tako ali drugače in pač s tem je treba se potem tudi soočiti, ampak nimam, kot rečeno, nimam nekih ekstra negativnih sploh izkušenj. Sam še mogoče ena stvar, to razmerje moš imeti tudi v glavi, ne? Pač, če pogleda 10 ali pa 20 tisoč ljudi tvoj vlog ali pa še več, a ni čudno, da bo en nekaj zatežil. Mislim, da 30,000 ljudi veš na en tečno. In bolj, če imaš 100 komentarjev, pa ti 98 ljudi reče, ej super, ful sem živ, pa če ti en reče, pa kva si smotan, komentar, kaj se predališ z avto. Pa daj pozgledati, mislim, až... Avto mu liš glas, vjetar, več. Ja, razmerje je pomembno. Hvala, da je nekdo tečni, pa je z levo nogo ostalo. To tiš to pomembno. Torej, vemo, vi se ukvarjate predvsem z avtomobilskimi vlogi, Boštjan, vi s kuharskimi vlogi. Recimo, Jani, pri vam pa je zanimivo, da v svojih vlogih izdamete precejšen del svojega vsakdanjika. Kako to, da ste se odločili deliti svojo zasebnost? Mislim, vsak od nas zajeme svoje vsakdanje. Se pravi, Ciril z avtomobili pač, on verjetno vlada vsak na žari, ne? Mislim, zakaj sem se odločil tako? Ne vem, pač odločil sem se. Res, nimam, tudi nikoli nima nekih ciljev s tem. Pač odločil sem se to snemati in sem začel snemati in je to okej. Imate kako nenapisano pravilo, kaj deliti in kaj ne, kaj vključiti v vlog in kaj ne? Mislim, ja, vada nekih čist najbolj osebne momente, pač ne objavljamo, oziroma tudi ne snemamo takrat, ker nekomu ne paše, oziroma ne forsiramo nekoga, da se snema, oziroma pač ne slikamo nekoga, kam pač to ne sede, oziroma ne prijavamo otrokom.
roke produkte, zato da se slikajo in podobno. Znači, vsi imamo neko... Še zmeri pač kakorkoli zgleda, da pa pač mi res vse posnemamo, pač je to zgolj na uro do naše dnevo. Naše dnevo in to ni nekaj zelo veliko. Kaj pa pri vama, Boštjan in Cyril, je kakšna meja med tem, kaj posnamete in kaj ne, kaj delite in kaj ne? Jaz znam tudi, da je familija noter, otroka tudi. Jaz moram reči, da glede na raven izpostavljanja otrok, ki se dogaja tudi v slovenskih medijih, predvsem tiskanih, mama na naslovnici, to bom pred, z otrokom in je to, kar jaz delam, še mogoče najmanj. Jaz tudi nikoli otroka oziroma Ave ne forsiram, da je naredi to, da nas ne želi kupi lafi, da bom posnel. Pač jaz vse, kar posnamem, kar se otroka tiče, nastane organsko, ni načrtovano. In če je pa cool moment, je pač cool moment. In zato se tudi ne obremenjujem zdaj s tem, da pa jaz svojega otroka ful izpostavljam, pa kaj bo, kaj bo osnovna je stara, bo rekla, kaj vas ne snemo hotel. Come on, take it easy. Ne izkoriščam na takšen način, ko se meni zdi. Jaz pa lahko, da se motim, ne? To je pač moje mnenje. Jaz mislim, da ne delam nobene škode hčerki. Tudi se mi zdi, da ne pretiravam s tem, koliko jo izpostavljam vsak tog časa, pa jo, ker pač je to tudi tudi mojega življenja. Pa mi tudi ni narodno da povejati. Se mi zdi, da se veliko hujše s pri otrokom dogaja. Ne? Od zlorab takšnih in drugačnih, pa veš, tudi psiholoških, in to so po moje globje brzgotine, ker če jaz ne uvidel dan, pa ga tudi če je 20 tažen tudi. No. To je moje mnenje. Se mi zdi tudi, a veš, pa so vsi, ja, pa pedofili, pa to, pa kdo to gleda, pa zdaj Bog ve, kva dela, ko otroka gleda, ja, vem, sam. A veš, ne moramo se, ni, mislim, ne zdi se mi smiselno, da se podredimo strahovom, ne. Pač, jaz ko mi čakam, da bo ta mala, se pa, veš, to so vedno dva pola, ne, jaz ko mi čakam, da bo ta mala dosti star, no rekel, zdaj veš pa lahko samo šolo. Pač, jaz sem tako gor zrastel, ne vem. In če se uklonimo vsem strahovom pa nevarnostim, pač smo zgubili. Dajmo probati obdržati neko zdravo pamet in jaz upam oziroma mislim, da tukaj to upoštevam. Lahko pa, da se motam, jaz ne, to je moj primer. Ne. Ja, in tukaj v bistvu pač, ja, to je v bistvu pač, kako je rekel Ciril, to je njegov pogled, oziroma pač to je moj pogled, kako mi, oziroma kako jaz, oziroma kako vam predstavlja svoje stvari. In pač tukaj je veliko staršev, ki pač ti nekak probajo usiljevati tisto njihovo mnenje. Ne? In zdaj v bistvu nekdo, neki XY, ki v bistvu pa svojega otroka da na profilko na Facebooku, pa potem se reče še zalepne, jaz ne razumem, kaj je s tem naredil. Oziroma pač verjetno potem tudi, ne vem, ko je neko silvestrovanje, oziroma neka zabava, oziroma otroka ne pelje, ne? Oziroma mu da srčka čez glavo. Ne? Oziroma slik si ne naloži v iCloud, oziroma pač v Google Cloud. Vse te stvari so dostopne, oziroma kako. Če pa se odloči, da te bo strah, da se bo skrival, potem pa je brez vse skupaj. Potem pa v roku, čez 50 let bomo vsi živeli v nekih bunkerih, pa je to. Konč želeno. Tudi jaz sem že kakaj kader z sinom ali pa z hčerko doma, to je pa isto mislim, da so bolj grozne stvari, ki kaj zgodijo. No? Ko to, ni pa to rdeča nit, ali pa ni za to v vsakem, pa nebo. Ne? Ampak če slučajno kaj tak nanese, pa da se mi zdi, da je smiselno, pa da je cool, pa da je vredo, da je tudi malo začela bolj intenzivno govoriti, pa nas dolgo je vegijo, pa bla bla, pa vidi, ko snemaš, pa del tega je seveda, ne? Ker stoji tam zraven tebe, ali pa se bere, ali pa se joče, ali pa je lačna, ali pa karkoli. Včasih, tudi v mojem primeru, še bo se kdo pojavil, ne? Ne vidim pa tu zdaj neke rdeče alarma groznega. Ne? Kaj pa v prihodnosti, recimo čez 30 let, se vam zdi, da bo tehnološki napredek dovoljeval, da boste vi nadaljevali oziroma še zmeraj počeli to, kar počnete zdaj? No, jaz mislim, da bo vedno več tega. Ne, da bo v bistvu se bo šlo v kontus, ne, ampak bo vedno več tega. Se v bistvu pač, če pogledamo pač sam YouTube, ne, na YouTube je nekako po moje poprečna starost YouTuberjev v Sloveniji, kako, ne, 13-14 let, ne. So v bistvu res otroci, v bistvu smo se njih učeli pogovarjati, kako je prišlo do tega fenomena, da je v bistvu toliko mladih otrok pač dejansko na YouTube začeli pač snemati vloge in podobno. Ne? V bistvu po mojem prišlo do tega, ker enostavno so starši otrokom zablokirali ta dostop do Facebooka. In otrocova pač YouTube najbolj nekaj, ker je dostopno, ker se ne rabiš logirati, ker lahko prideš gor. Ne? In zdaj v bistvu, če jaz gledam iz stališča tega starša, ker je otroko zablokiral Facebook, kaj vam s tem naredil dobro? V bistvu njegov otrok se pač zdaj snema in pač objavlja vloge. Ne? Po mojem, da bo v bistvu šla tehnologija vedno bolj v našo smer, da bo vedno več tega in da se bo vedno več ljudi snema in da bo to ratalo čisto pač nek vsak dan. No. Samo upam pa, da se ne bojo zaradi tega pač zgubili tisti pristni odnosi, da pač še vedno moramo ljudi ločiti, pač sociala je sociala, oziroma mreže so mreže. Pač še vedno je pač pristni odnosi in še vedno neki totalno družbo. Ne pravi, da se družimo, da hodimo na pivo, da hodimo na basket in tako naprej.
Jaz upam, da čez 30 let bom več rabil globe. Res ne. Jaz se bom, da bom čez 30 let imel en majhen angliški šport na avto in se bom z njim vsak dan na pohore zapel. Ampak je tacega. Do takrat pa pač jaz ne vem, koliko časa bom to počel, kaj vse mi bo tehnologija ponudila. Mislim, valjda vse skupaj gre naprej, bo veš, če jim bomo snemali čez par let. Jaz pač, kaj pa vem, kaj se bo zgodilo, no? Oziroma, sploh si ne postavljam kakšnih velikih ciljev, za eno leto, dve leti že. Ker meni se zdi, da sem takve vrste človek, da če si preveč enih, ciljev postavljam, da pa radim nervozen, jaz sem zelo rad na free. Ker pač me to sprošča. Ker pač, a veš, jaz imam enega prijatelja, ki mora imeti vse splanirane. Čez cel dan, čez cel teden, čez cel mesec, zdaj bo točno kam šel, mene to kar duši. Zato pač, kaj mi bo tehnologija ponudila, ne vem, čez 30 let nočem več lokat, hočem imeti mir in uživati. In to je to. Uživam se. Jaz upam, da mi čez 30 let zaradi CO2 emisij ne bojo žaru na oglje zjebali. Mislim, zaradi tega že zdaj stalo spim. Gre, rekti pa mi niso. Skupo, da ne bi navite solare pa to začeli. Drugače pa kaj bo, glej, ne vem. Kako bi Cirilje rekel, go with the flow, bomo videli, kaj bo povjeto, še bomo videli, kaj bo drugo leto. Ali bo 60, ali bo 100, ali bo 120 tisoč sledilcev, ali ne, ali bomo, glej, ne vem. Vrži mačko z drugega nadstropja, bo na tak se preletela, ne? Tako da. Kaj se pa same tehnologije pa dotiče, pa seveda se bo spremenila, ne? Spremenila se je že zdaj v relativno kratkem času, takrat, ko se nas večina tu rodila, smo mi starci že prve GSM-e imeli, brez slik, brez MMS-ov, še smajli, ne, če je što narisati, ne? In seveda, v leta 98, 96, ko se je ta tehnika, s katero še danes delam, v bistvu, ali pa nadgradne tehnike pojavila, valjda v naslednjih desetih letih bo verjetno čudo, ne? Tako da, tudi formati slik, formati datotek, vse se spreminja, ne? Tako da tu gre zelo naprej, novi kanali bojo, če jih bomo obvladali, ali bo čez pet let drugi trije tu sedeli, bomo videli, ne? Teda, prepustimo se, pa da vidimo. Kaj pa bi recimo svetovali novi generaciji, kaj bi svetovali nadobudnim vlogerjem, ki komaj začenjajo svojo pot? Ne se obremljivati številkami. Ne se obremljivati za število ogledi, ne se obremljivati za število sledilci, ne se obremljivati za raznimi tehnikalijami, ki jih v njih podajo vsak te drug, ki ima 5 minut sajta na YouTube, ne pač s tim oglasnim prostorom, tam so in so vsi. So vsi specialisti za marketing na socialnih omrežjih in podobno. Bodite to, kar ste, snemite. Snemite osebino, delite osebino, delite kvalitetno osebino, tako da boste vi zadovoljni z njo in potem doslej, kaj prej pač to dosegli še eno. Dosegli pač tisto, kar želite. Jaz imam ene par prijateljev fotografov, ko so prepričani, da lahko dobre fotke delajo vsako leto znova in znova samo z najnovejšimi objektivi in fotoaparati, kar je totalno boljši. Pač ti moraš imeti idejo in moraš imeti voljo in moraš biti pridni, moraš trdo delati. Če ne delaš trdo, pač ne bo iz vsega skupaj, ali nič, razen če se ti usede ali pa zadaneš na lotu. To je moje mnenje, oziroma takšna bila moja pot, pa prepričan sem, da je to tudi prava pot. Ker tudi pol, a veš, bolj se matraš, bolj ceneš, kar imaš. Pa bolj znaš to negovati, pa ustrajati v tem. Tako da nikoli, pa sploh nima zdaj veze tukaj vloganje ali ploščice polagati, ali boš na borzi probal nekaj narediti, whatever. Pač vedno pridejo trenutki, ko je težko. Kaj pač rečeš, ma ne gre, ne gre se skupaj nekam, jaz ne bom več tega del. Pa se bi lahko mi fotar tam nekje službo zrihtoval, pa se bi lahko to, pa ne rabim, a se rabim s tem zajbava. Pa ne rabiš se po eni strani, ne? Sam pa pač boš delal nekaj, kaj ti verjetno ni všeč. Daj pač se potrud, pa stisn se. Mislim, jaz sam se, vi ste ful mladi še, jaz sem 36 let star, pa še vedno mislim, da sem ful mlad. Pa si mislim, ne, jaz imam energije pa enega zagona zihla še za 10 let. A pa za 15, upam, da bomo zazmeri. In to moš izkoristiti, ne biti pusi. Come on, stari. In če boš to upošteval in če boš sam sebi zvest, pa ni hodiš, da ti ne bo rata. Pač moraš imeti neko motivacijo. Je pa težko imeti motivacijo, če ne prepoznaš preprostega dejstva, da ustrajaš v nečem, ker mogoče sploh ni stvar zate. Kako že, a lot of men live lives of quiet desperation.
Zakaj bi zdaj potihal ti neki guru čez ta live, če bi mogoče se potrudil, pa enkrat dolo sedel in rekel, ala, pa o čem zdaj jaz uživam, kaj je meni cool, pa saj poskusil neki narediti, ker enkrat se boste zbudili, koliko sem se jaz, pa sem rekel, jaz bi mogoče še malo bolj vesel, če bi pa malo drugače ustvaril, ne? Ne se zbuditi, kako 40-50 let, se vem, da filozofiram, ampak se mi zdi to ful pomembno, da se ne boš enkrat zbudil, kakor 50 let, pa reče, pa kva sem se vsta cajt stran vrgu, zakva poporivam te papirje tukaj, če vredniki drugska delo, ne? To pač se prenese na vse aspekte svojega življenja. Trdo deli, imej idejo in potem, če začneš, je probi tudi dokončati, da si ne boš kaj dolžen ustal. Pa to snemaš s fotoaparatom najboljšim na svetu, ali pa delaš s telefonom. Jaz s telefonom delam stvari. Rabim novega fotoaparata, ker vsebina je kralj, v mojem primeru. In za vsebino se vlada izplača potrebno. To je to, kar se blogerstva tiče, ali pa česar koli po mojem, ki se lotiš v življenju. Torej, tudi jaz predlagam, snemajte, ustvarjajte, samo ni ohrani, ne? Vrži se, valote, avti so kur. Torej, ne dejansko. V mojem primeru, tudi jaz sem bil nekdaj neka mala kreativna duša, imel sem band, zelo dolgo čupo, metalci, kitara, vokal, vedno v nekem ustvarjal, ne? To je verjetno tudi zdaj posledica tega vsega, ne? Pa kot večer naprej, da nekje zraven sediš, pa da nisi pasion, pa samo gledaš, ok, zanima me, zakaj si stisnil to, kaj se dogaja, ne? Ker vsi mi, danes pa sploh, ne? Danes imamo nešteto možnosti, če se vrnem na mojo kitaro, meni je brat prve tablature, to so take črtice, kjer je 6 strun gor narisanih, pa napisano, ne, kje imaš kjero polje, stisnil ta kitarje, ne? Meni je brat to iz Nuka, iz Ljubljane, leta 93, prinesel, ker šel tja študirat, ker prinaš je bilo interneta. Ne, danes pa imate vso znanje tega sveta zastojni. Pa zopet, ali bote borzni analitiki, ali bote pekli kaj na žara, ali bote zavoti driftali, na YouTube si bolje, kako se drifta, kako se ročno, zato je nekomu tako tudi zna. Ej, hočeš delati čevle, vizda, kako se čevli izdela, hočeš delati torbice, kako se torbice zašije, hočeš ušne ustne stvari, vso znanje je danes, bolj ali manj zastojni, to na vrhu. Pardon, na vrhunskem nivoju. Če se koli se bote lotili, vrži se na glavo, pa delaj to, ne. Če bo to vloger, so tako cilje rekel, ali pa karkoli druga, ne, ali to, kaj, če se danes tu šolate, ali nima veze s tem, ne, jaz sem tudi vsem bodo, by the way, in uspešno opravo en izpit. Wirtschaftsdeutsch. Mrtno resno. Zjebalo pa me je to, da takrat, če ni bilo omejitve, da bi na 4 ure mogel imeti pauzo med boni v mes. Tako da, sistem kaj on je jasno. Tako da, ne, če sa koli se bote, pa sem vezem imel dobro kariero v turizmu, ki sem jo zdaj zaradi tega upustil, ker se je pač tako razvilo, ne, vrži se noter, delaj, ne, tako kot sta kolega prej povedala, tako sem vam jaz povedal, to pač traja, to je pač do ponoči, liter kave v mes enega monstera, prek, nisem da spam, ker se mi da pizdarija, ne. Za spam sem, če zivam televizijo, pa da spim zraven, ker me boli kita, da vse, ne. Ali pa če italijanski fuzbol gledam, ker je res muha, ne. Drugače pa, če te veseli, ni ur, ni urnika, česa, koli se bo te lotili, samo puni gas. Jaz bi sam še eno stvar, pa si bom prvoščil eno kletico, če smem. To pač generalno, no. Ko, karkoli delaš, delaš z ljudmi, ker pač večina od vas bo takoli drugače, pač imela opravka z ljudmi, ne. Ne biti pizda. Dej, bod prijazen. Vedno se boste srečali z ljudmi, ki so kontra vam. Jaz sem vam tudi tazga odgovoril do urednika, mislim. Sem jaz začel delati komotor minuto, je rekel komotor, jaz vem, da ti to delaš, zato da si polniš lastni ego. Jaz sem te prvi, ki priznam, da meni pozornost čist prija. Ampak, če se pa meni ne vidi, da sem jaz kreativc, pa da uživam, da sem entuzijast, o, pa tudi. Ne biti pizda, ne kolen metod pod nove. Dej zase si bili, probi uživati v tem, kar delati. Bod prijazen en z drugim. Ker meni, jaz sem vedno, veš, ker sem bil jaz otrok, sem bil kar tako jezen skozi neki kolerik, tako skozi sem bil neki, ne. Pa vedno me, moj oče me je posadil na koleno, pa rekel, jaz vem, da je Uroš sosed, ne. Je posmotan, pa me zmeri tebi. Jaz vem, da je on slab, ne, pa bi ga jaz rad nazaj. Pa sem vedno rekel, bod boljši, ne. Sprav, kdorkoli te hoče zjebat, bod ti boljši, ne ga nazaj. Dej ga z ljubeznijo nazaj. Mislim, dej ga s prijaznostjo. Enkrat je tudi do mene prišel, nisem še v vlogu, sem bil novinar, je prišel do mene, ker sem en članek v Gumah napisal, ne, pa se je najprej 15 minut drl name. Jaz sem sam čakal. Jaz sem čakal, da je on sebe začel slišati. Po 15 minutah. In ker je on sebe začel slišati,
se je pa počasi umiril, ker se to je publika okrog, ne? In takrat, ki se je umiril, sem pa rekel pozdravljen, nisem cel veliko motan. A greva neki popit, pa se pogoriva. Ker agresija na agresijo ti ne da nič, da ti samo več agresije. Pa je to mikroagresija ali pa maksi agresija. Pač bod prijazni. A ni bolj cool, če smo vsi prijazni en s drugim, pa smo v izi. To je pač, to je podton, to je osnova za vse, da si cool človek. Da nisi smotan. Ne? Na to pa pa dodaš vse to, kar sta kolega povedala. Ne? In pa imaš večje možnosti, da uspe. Zdaj pa še mogoče zadnje vprašanje, za katero me je publika prosila, da vprašam. Najvrš najbolj pomembno vprašanje. Gospod Ciril, če bi lahko imeli katerikoli avto na svetu, katerega bi imeli? Ta je taka zelo nišna, ne vem, koliko sta avto poznam. No. Jaz bi imel enega Lexusa, ki so ga naredili 2010, 2011, LFA se imenuje. To je skratka en avto, v katerega je Lexus v tistem trenutku ugradil vse svoje znanje. Razvoj in izdelava teh avtomobilov je stala več, kot so sploh lahko si uspeli povrniti s prodajo tega avtomobila. In pač to je tehnološki masterpiece, ki je danes že zastarjal, ampak meni dojaja hod. To, te avti stanejo pol milijona in več, tako da čao ragazzi, ne? Bom pa zelo vesel, če si bom lahko enkrat kupil enega angliškega caterma. To so pa zelo mehni, lahki avtomobili s preprostim motorjem, ki se ga da popravljati. Lahko voziš sam polet, ker nima niti strehe. In če se bom s takim avtom uspel daj voziti po ovinki, bom zelo vesel. Tako da tak avto bi je relativno pocen, pa gre lahko z njim dobro čez ovinke, če želimo. Najlepša hvala vsem trem, da ste se pridružili tej okrogli mizi. Hvala tudi vam, da ste poslušali. Zdaj pa en velik aplauz za vse.